padejo, da tvoj zobek pod blazino za darilo Jadranje. Jure je ravno jadral svojim očetom, ko je izgubil svoj prvi mlečni zob. Juretov oče pa bi skoraj izgubil jadro in svojo jadrnico. Zobni miški in Artur so bili na poletnih počitnicah. Nič se ne more primerjati z avgustovskim dnem na obali. Artur je poletel, da bi vodil Jureta in njegovega očeta nazaj v pristanišče. To obalo pozna kot svoje lastno krilo. Gizelca in Tine sta uživala na soncu. Ja, na jadrnici je deček in zob je izgubil. Artur, na počitnicah smo. Želim si, da bi imela jadrnico. Prav rad bi šel na izlet z barko. Tine, poglej! Ja? Poglej, kaj sem našel jaz. Gizelca, zate je. Vem, da ste na počitnicah. Vseeno hočem ta zob. Mene zanima, hočem ta zob. Ampak vaše veličanstvo, se nimamo darila. Prepričana sem, da boste našli kaj primernega. Uporabi svojo domišljijo, punca. Nima smisla, Tine, s počitnicami je konec. Morava dobiti zob z jadrnice. Oh, ne. Kaj pa darilo? Kaj pa tole? To noč sta se zobni miški priplazili na Juretovo barko. In se spet odplazili. Kaj pa je? To je lepilo Gizelca, z njim lahko zalepim jambor. Tudi nekaj barve je tukaj. Lahko prebarvava trup. Zobni miški sta Juretu pustili čudovito školjko, a v zameno nista vzeli samo njegovega mlečnega zoba. Zdaj potrebujejo samo še jadro. Pohiti, Jurček, čas je, da greva. Zdravo, banda. Poglejte, kaj imam. Odlično, Artur. Kje si ga našel? Aha, je pa moja skrivnost. To bo odlično jadro. Žal mi je, ampak sporočiti vam moram, da je pravkar telefonirala kraljica Elza, hoče, da greste takoj domov. Ne. Ampak ne bova mogla jadrati z barko. Ja, to pa nisem pripričan. Idejo imam. In tako sta Gizelca in Tine kljub vsemu jadrala s svojo jadrnico. Ne vem, kako je Arturju uspelo prinesti barko.
Vesel sem, da mu je uspelo. V kraljestvo mlečnih zobkov.